zdrav, dobrodošli, dobro jutro. Tukaj zdaj imam to čast in veselje, da otvorim oziroma da vas pozdravim na prvi konferenci Novi izzivi v dejavnosti finančnih storitev. Veseli me, da se vas je v tako velikem številu zbralo na prvi fintech konferenci. Prvi konferenci v Sloveniji o fintechu, o finančnih tehnologijah, o katerih se toliko govori v svetu in tudi v Sloveniji smo jo dočakali. Veseli me dokajšnja udeležba na današnji konferenci. Več pokroviteljev mi je potrdilo, da so veseli tako velike udeležbe, številčne. Tematiko smo poskušali zastaviti na eni strani splošno relevantno, na drugi strani pa tako, da omogoča tistim, ki se upajo izpostaviti, tudi predstavitev njihove ponudbe. Telekom Slovenije je zaznal na tržišču med svojimi uporabniki, med svojimi partnerji neko popraševanje, neke zahteve, neke nagnjenost k temu, da pripravimo skupaj nek ekosistem mobilne denarnice, katerega smo predstavili na tem dogodku. Upam, da se bo tako udeležencem kot tudi pokroviteljem, oboji so nam pomembni, preko medijev pokazala potreba, da bomo, upam, da zopet uspešno organizirali še kakšen posvet, konferenco oziroma dogodek na to temo. In uredba zdaj jasno govori, kaj vse je osebni podatek. Uporablja besedico zlasti. V okviru plačil se dogaja zelo veliko. Na eni strani vse tehnološke spremembe, ki jih prinaša razvoj. Tematika se nam zdi ključna, zato ker v bistvu smo igralec na tem trgu. Vemo, da se zdaj poslovni modeli spreminjajo. Pripravili smo se v bistvu lansirati to rešitev odprtega bančništva. Konkurenca kot taka, v bistvu zbrana na enem mestu, vse novosti, ki jih tako banke in pa fintehi ponujajo, tudi nekateri so se zelo odkrito pokazali, kam pelje prihodnost in v bistvu smo nekako veseli in pa tudi ponosni, da smo s to našo rešitvijo uspeli konkurirati tem trendom, ki se danes dogajajo na trgu. Veseli smo, da je konferenca uspela v takem obsegu, da je bilo tako veliko zanimanje pravzaprav vseh bank in fintech podjetij in končni fazi tudi samih strank po tej konferenci. Pravzaprav te konference v slovenskem prostoru še ni bilo. Ogromno se govori o svetu o tem in to, da je prva fintech konferenca v Sloveniji že tako uspešna, mislimo, da je dober pokazatelj za naprej. Skratka, vabljeni na naslednjo konferenco.